Španija ima bogato tradicijo proizvodnje pršuta. Velika posestva, neokrnjeni naravni pašniki za srednje visokimi navadnimi hrasti in hrasti plutovci predstavljajo idealne razmere za pašo prašičev. Ker so se zavedali posebnosti svojega pršuta, so ga zaščitili na tak način, da so ga razdelili na 4 razrede. Pri razdelitvi je igrala zelo pomembno vlogo čistost pasme iberijskega črnega prašiča in način prehrane. Črno kakovost predstavljajo pršuti iz čistega iberijskega prašiča vzrejenega na paši v zadnjem obdobju izključno s hrastovimi želodi. Čas zorjenja mora biti 36 mesecev. Rdeča kakovost predstavlja pršut, ki bil prav tako na želodovi paši, le živali niso bile čiste iberijske krvi. Zelena kakovost predstavlja pršut iz prašičev, ki so bili vzrejeni na krmi želoda in žitaric. Bela kakovost predstavlja pršut iz prašičev, ki so bili vzrejeni samo z žitaricami, čas zorenja mora biti 24 mesecev. Veliko gibanja na paši pripomore k temu, da se maščoba v mesu enakomernejše razporedi. Sam želod v prehrani pa klešnikovem sladkobnem okusu mesa. Za prav posebne lokacije pa so vedli še regijske zaščitne kakovosti. Na tak način Španci gojijo pršut, ki ima status najvišje delikatese po vsem svetu. In cena za najvišjo kvaliteto dosega tudi po 600 evrov za 8 kg celega pršuta ali 200 evrov za kilogram narezanega pršuta. Čista pasemska linija, paša živali, določena naravna prehrana, dolgo zorenje, več kot 36 mesecev, so zelo težko dosegljivi standardi, a dobra garancija tako rejcem kot potrošnikom za dobro odkupno ceno in kvaliteto.